Pozdravljeni, moje ime je Duran Bečiri, prihajam iz Maribora, po izobrazbi sem slaščičar, končal sem srednjo živilsko šolo, ukvarjam se z treningi. Že od otroštva treniram borilne veščine. Na tekmovanju sem večkrat zmagal in tudi izgubil. Svoje znanje želim predati mlajši generaciji. Zato sem se odločil, da bom trener za borilne veščine. Ker sem vztrajen in pozitiven, upam, da mi boste dali v vašem podjetju priložnost, da se izkažem.